Življenje. Simona Beras. Življenje je kot ples dveh teles. Lahko je sprehod med drevesi, v zelenem parku, v prostranem gozdu, na jasi, z vprašanjem, kje si. Življenje je kot reka, ki se neznano kam izteka. Je kot penasto in valovito morje, kot sonce, ki se prikaže na obzorje. Življenje je utrip srca, je otroška nogica, ki veselo brca. Je radost, je žar v očeh, je smeh. So solze, so trenutki jeze in besa, da bi človek šel na raje kar v nebesa. Življenje je kot igrišče, kjer vsak svojo pravico in smisel išče. Lahko je drama ali komedija, lahko je pesem ali tragedija. To so zgodbe in spomini, vzponi in padci ter skomini. So potovanja, o katerih marsikateri človek sanja. So borbe neprestane, so zaceljene in odprte rane. So neprespane noči, dremave oči, upajoči pogledi in veličastni razgledi. Lahko so globine ali višine, ljubezen, bolečine, vse dokler ne mine.